so pesem, ki bo vsem kitaristom prišla še kako prav. Vse najboljše je sestavljena iz G-dura, A-dura in pa G-dura. Ta verzija gre, kot že rečeno, iz D-dura, lahko jo igrate iz drugih ključev. Torej, če jo počasi zagram najprej z akordi. Če še enkrat na hitro ponovimo akorde. Ritem igram dol. Tak ritem sem se izbral, lahko ga še bolj zakomplicirate ali pa poenostavite po vaših zmožnostih in željah. Solo kitara. Torej začnemo na A tonu. Jaz igram na sedmem polju. Dvakrat. Torej. Tukaj pa lahko direktno primemo ta ton, lahko pa potegnemo, naredimo slide. Lahko pa tako. Potem pa še. Torej, še enkrat skupaj. To je bila pesem Vse najboljše.